Nadaljujemo v dolenjski prestolnici. Inštitut Rudolfovo, Center za raziskave materialov in Razvojni center Novo mesto sta na včerajšnjem znanstvenem posvetu osvetlila najnovejše raziskave na področju naprednih medicinskih materialov. V središču razprave so bili napredni materiali in prenos tehnologij. Znanje, ki ga na nek način tvorimo tukaj na Rudolfom, so ustvarjamo, je danes prešlo tudi v prakso med širšo populacijo, kjer je potem tudi ta populacija videla, kako lahko te materiale koristno uporabimo, hkrati pa med kolegi, ki delamo na tem področju. Hoteli smo pokazati, da te ideje pogosto ne ostane samo ideje, ampak da se torej preslikajo tudi v nove startupe, v nova podjetja, v nove torej produkte za na trg. Prikazali so praktične primere, kako njihove raziskave že prispevajo k napredku v medicini. Glede na to, da sploh v Evropi se prebivalstvo stara, se pravi, je po potrebnih vedno več nekih terapevtskih posegov, ki bodo zahtevali neke pripomočke, zagotovo je tu prihodnost, če govorimo o nekem poslovnih priložnostih in podobnem. Predstavili so priložnosti, ki jih napredni materiali ponujajo številnim tudi zagonskim podjetjem, pa jih ta že izkoriščajo. Tako kot smo danes slišali, nekatera že, so pa tukaj še določene omejitve, torej gre za res visoko znanost, stik s človeško kožo, organi in tako naprej zahteva res znanstvene preboje. Razprava je pokazala, da napredni biomateriali predstavljajo izjemen potencial za trajnostni razvoj zdravstvenih storitev in so ključni za prihodnost sodobne medicine.